Za mnenje smo zaprosili belokranjska župana, v čigar občinah po reki Kolpi poteka kar 113 km državne meje. Lahko rečem, da je mnenje enotno, da je to dobrodošlo. Vemo, da je naših policistov premalo. Pravzaprav je to evropska meja in zakaj ne tudi evropska pomoč, evropski policisti na meji skupaj z našimi policisti. A po odzivu metliškega župana lahko sklepamo, da mnenja niso tako zelo enotna. Moram reči, da me moti kar nekaj stvari, predvsem 21 policistov pa opravlja takšno nalogo, je praktično kaplja v morje. Vemo, da ko je bila prejšnjič ta zgodba na tapeti, so policiste dobesedno pošiljali na dopuste in hkrati govorili, da ne morejo varovati mejo. Enako se dogaja seveda tudi sedaj. Ustanavlja se prometna policija na avtocesti, ne moremo pa skrbeti za svojo mejo. Menim, da imamo težave, pa ne toliko z napotitvijo tujih policistov, ampak z organizacijo strani notranjega ministrstva, dodaja. Moti ga tudi, da akcija ni bila usklajena z lokalnimi župani. Ne, mi nismo bili o tem seznanjeni. Vem, da kolega iz Črnomlja je na enem sestanku z ministrom to informacijo dobil, ampak to je bilo tudi vse, kar smo o tem vedeli. Potem je tu nacionalnost policistov. Govorimo o policistih, ki niso iz držav, ki so končna destinacija migrantov. Morda je to nekaj, kar mene najbolj moti. Tisti policisti bi vedeli, kdo prihaja k njim in na kakšen način odreagira. Mislim, da je tukaj narejena ena velika napaka, ki gre bolj za kontriranje oziroma nasprotovanje nekomu, kot pa nek dejanski ukrep. In kaj si o najnovejši pridobitvi na južni meji mislijo domačini? Kaj se mene tiče, jaz nimam nič proti temu. Če je za dobrobit naše države, za sploh dobrobit, zakaj pa ne? A pomisleki so kljub temu prisotni. Naprimer te, katere so same policisti, se bojijo, kako se bojo z njimi sploh sporazumeli. Da li znajo situacijo našo, da so poučeni ali ne, sicer pa govor se zna, angleški, ne. Tega se ne bojijo, ampak kako se bojo sploh obnesli tukaj, če bojo za to, kar so stvarno poslani. Mnenja so med belokranjci deljena. Tisti, ki se s prihodom tujih policistov ne strinjajo, niso želeli pred kamero. Pravijo pa, da jim ograja že leta onemogoča dostop do lepih kotičkov. Dodatne in povrh še tuje uniforme pa se jim zdijo v času, ko migrantskih prehodov ni veliko, še toliko bolj odveč.